Na drugi redni seji Komisije za nadzor javnih financ je Ministrstvo za finance, ki ga je v preteklem letu vodila še Mateja Vraničar-Erman, predstavilo predlog zaključnega računa državnega proračuna za leto 2017. Zaključni račun proračuna je akt države, ki prikazuje načrtovane in realizirane prihodke in odhodke države v preteklem letu. Državna sekretarka na Ministrstvu za finance Saša Jazbec je pohvalila preteklo vlado Mira Cerarja, da je prav povsod presegla zadane načrte. S tem pa se ne strinjajo poslanci iz vrst vseh treh opozicijskih strank, niti podatki sami. Zdaj, če pogledamo natančneje, kakšni so bili ekonomski kazalci, na podlagi katerih je bil pripravljen državni proračun, vidimo, da se je dejansko letna nominalna rast, da je bila napovedana, da bo 2,3-odstotna, medtem ko je bila dosežena 5-odstotna, se pravi bistveno bolje, kot je bilo načrtovano, tako BDP kot posamezne komponente, predvsem rast izvoza in pa osebna potrošnja in pa trg dela. Rada bi pa opozorila tudi na to, da so bile investicije, da je bila stopna investicij, ki je bila torej rast investicij v osnovna sredstva, ki je bila v preteklem letu še negativna, glede na predhodno leto je bila načrtovana, da bo 7% in je bila v bistvu rast investicij 12%. Tako da so bile dejansko vsi ti kazalniki so bili boljši, kot je bilo načrtovano oziroma kot so bili tisti, ko se je dejansko proračun sprejemal. Proračuna za lani sta bila v bistvu samo dva, se pravi, ni bil potreben rebalans in bil je pač sprejeti proračun, ki je načrtoval 8 milijard 846 milijonov prihodkov in 9 milijard 527 odhodkov ter primanjkljaj v višini 681 milijonov, medtem ko dejansko realiziranih je bilo 8 milijard 830 milijonov ali 99,8 načrtovanih. In pa odhodki so bili nižji, znašali so 9 milijard 156 v globalu, se pravi, je bil doseženi primanjkljaj, je bil več kot pol manjši od načrtovanega. Dej, v tem primeru, pa tudi številnih drugih, ko imamo pred sabo številke, lahko ugotovimo, da ko začnejo številke govoriti, leporečenje ne pomaga več. Če bi tako bilanco dobil nek lastnik neke urejene gospodarske družbe, bi se verjetno vprašal, zakaj ni direktorja zamenjal že tekom leta. To, kar smo slišali do zdaj in podatki, ki so bili predstavljeni, govorijo o tem, da smo imeli v letu 2017 ne samo zelo slabega gospodarja, ampak katastrofalnega gospodarja. Ob vseh ugodnih zunanjih okoliščinah, ne, ob tem, da je k 5-odstotni gospodarski rasti, če se izrazim prosto, po Luki Mescu najbolj pripomogla Ahilova peta slovenskega gospodarstva, torej izvoz. Ob tem, da smo bili v letu 2017, o katerem danes govorimo, v jedru, v sredi finančne perspektive 2014-2020, ko bi moral biti zagon pri investicijah iz naslova evropskih sredstev največji, ob tem, da so bile vse ostale okoliščine ugodne, je ta država, ta vlada v letu 2017 realizirala 326 milijonov primanjkljaja. Državna sekretarka Jazbečeva je kot edini možni problem minulega leta omenila črpanje evropskih kohezijskih sredstev. Kot enega osrednjih problemov pa je izjemno slabo črpanje sredstev v revizijskem poročilu izpostavilo računsko sodišče. Investicijskih odhodkov je bilo v preteklem letu realiziranih bistveno manj od načrtovanih. Dejansko vidimo, da smo povsod presegli načrte in da je v bistvu edina siva lisa, da tako rečem, so prejeta sredstva iz Evropske unije, kjer so bili načrti bistveno višji od dejansko dosežene realizacije. Investicijskih odhodkov je bilo v sprejetem proračunu sicer 497 milijonov, realiziranih pa potem 371 milijonov. Razlog za nižjo realizacijo tukaj bi bila dejansko ta evropska sredstva, ki so bila načrtovana, pa potem neporabljena. Vi niste nič naredili v teh letih. Da ne govorimo o finančni perspektivi in o evropskih sredstvih. Mene je groza. Jaz sem bil kot župan upleten v črpanje v prvi finančni perspektivi. Bil poslanec do zdaj, ves čas opozarjal na to, nič se ne spremeni. V treh letih se ni premaknilo za milimeter. Ko se
po terenu pogovarjamo z župani, z razvojnimi agencijami, vsi so samo kritični in imajo ogromno pripomb, spremeni se nič. Posebej pa izpostavljamo nekaj, kar ni novo niti za državni zbor, niti za davkoplačevalce, in to je, da imamo zelo slabo črpanje z evropskih sredstev. Namreč v poračun smo uplačali sicer 9,2% manj, kot je bilo načrtovano, vendar smo iz proračuna Evropske unije prejeli 58% manj, kot je bilo načrtovano v letu 2017 in smo bilo zelo blizu statusa neto plačnika v Evropsko blagajno, le 9 milijonov nas je ločilo od tega zelo sicer privilegiranega statusa, če sem lahko malo ciničen. Zakaj toliko manj? Zato, ker smo imeli zelo, zelo slabo črpanje z prihodkov iz strukturnih skladov, 91% manj, kot je bilo načrtovano, to je seveda podatek, ki ga posebej izpostavljamo, in 61% manj prihodkov iz tako imenovanega kohezijskega sklada. Pa tudi iz drugih virov financiranja, kar v revizijskem poročilu natančno poročamo, je bilo črpanje slabše. Načrtovani presežek z vidika evropskih sredstev je bil preko 505 milijonov evrov, realiziran presežek pa je bil 9 milijonov evrov. Samo toliko razliki, o čemer govorimo. To je pa seveda res da pomembno vplivalo tudi, pa ne zgolj samo to, na nižjo realizacijo tako imenovanih investicijskih transferjev in investicijskih odhodkov. Kajti pomemben podatek, ki ga izpostavljamo v našem revizijskem poročilu, je, da so bili investicijski transferi v letu 2017 za 32% nižji od načrtovanih, investicijski odhodki pa nižji od načrtovanih za 25,4%. Za investicije 4%. Fino. Fino. Krasno. Zgleda Slovenija je tako razvita, da ne rabi ne investicij, ne razvoja, ne ničesar. In nihče se ne vpraša, kdo je kriv. Nihče se ne vpraša, kdo je kriv. Kajti krivcev je preveč in en drugemu držijo štango in se bojijo, če bo nekdo popustil, bo veriga padla. To je tisto, kar je narobe v naši državi. Strukturni sklad. 91% manj, kot je bil načrt. Kohezijska sredstva 61% manj, kot je bil načrt v proračunu. Od predvidenih 929 milijonov v letu 2017, torej skoraj milijardo evrov sredstev, je ista vlada načrtovala, da bo tega denarja, ista, ki ga ni realizirala, torej Cerarjeva, je bilo realiziranih 416 milijonov. Spravi več kot pol manj. Kohezijska sredstva, evropska sredstva, sredstva strukturnih skladov, to so naša edina nepovratna razvojna sredstva. In tudi tukaj enostavno se nismo nič naučili tudi iz tiste prve finančne perspektive. Jaz se spomnim obdobja v letu 2012, ko smo imeli približno enako katastrofalno situacijo, kar se tiče črpanja v prejšnji perspektivi, pa smo bili dva leta pred zaključkom prejšnje perspektive, 2013 je zaključila. Pa smo imeli na enem delu infrastrukture 5% realizacijo. 5% v začetku leta 2012. Nič ni ostalo nepočrpanega na koncu, ne? Nič, vse je bilo počrpano. Ampak od prvega dne, ko je takratna vlada prevzela odgovornost, se je tedensko poročalo in načrtovalo aktivnosti za naprej. Od prvega dne. Zdaj pa tega ne vidim, glejte. Glejle, mislim, da smo že 3 mesece, ne, v nekem vladanju, ki ga ni. In ne vidim ne nobene aktivnosti, ne nobenega akcijskega načrta. Vidim neko hvalisanje, kako vse lepo teče. Jaz ne vem, se zavedamo, da na tak način ne bo ta manjko samo tak, kot je v letu 2017, ampak bo še večji. In to, da smo počrpali 58% manj iz Evrope, kakor bi lahko, pa spet nihče ne bo kriv. Pa kje pa živimo? A smo res uničevalci lastne domovine? In komu je to v čast in v namen? V letu 2017 se je državni dolg povečal za več kot milijardo in pol, do polovice leta 2018 pa še za dodatne več kot pol milijarde evrov. V lanskem letu se je dolg povečal za 1,6 milijarde. To je logično, dokler pač državni proračun izkazuje primanjkljaj, tako kot v B bilanci, se je treba za ta primanjkljaj dodatno
zadolžiti. Tako da od 29 milijard dolga, ki trenutno obstaja, je 20 milijard posledica teh tekočih, da rečem, tekočega izvrševanja vsakoletnih proračunov, 5 milijard je iz naslova sanacij, 1,7 milijarde je iz naslova prevzetih dolgov, ostalo je nekaj predfinanciranja in temeljnih razvojnih programov, ampak to je to. No. Beremo, da je dolg državnega proračuna konec leta 2017 že na nivoju 28,740 milijona evrov. Se pravi, v letu 2017 se je povečal za 1,611 milijona evrov. Če ste šli pogledati vmes na spletno stran Ministrstva za finance, ste lahko ugotovili, da je zdaj še večji. 31.7. je bil že 29,339 milijona evrov. Se pravi, smo že skoraj na številki 30 milijard do konca leta. Veste, koliko je bil ta znesek pred 10 leti, konec leta 2008? Tisti, ki malo bolje vidite, ste ga videli prej na tabeli, gor je državna sekretarka te zneske predstavljala. 10 let nazaj, konec leta 2008, je bil ta znesek 7,182 milijona ali 18% tistega, kar ta država ustvari, zdaj je pa skoraj 70% tistega, kar ta država ustvari. Kam je šel ta denar v 10 letih? Se je kdo vprašal? Kam je šlo preko 20 milijard evrov v 10 letih? Ali zaradi tega imajo ljudje boljše plače, imajo boljše pokojnine, imajo boljšo zdravniško oskrbo, imajo boljše ceste, imajo boljše železnice, boljše storitve javnega prometa? A imajo kaj od tega, od teh 20 milijard v 10 letih? Dolg je, kakršen je, in je posledica vsakoletnih primankljajev, tako A bilance kot B bilance. Takemu načinu gospodarjanja, ne, bi se moral že nekaj let nazaj narediti konec. Predvsem pa v obdobju, ko smo imeli vse zunanje in notranje okoliščine ugodne. Ko je bilo okolje z visoko gospodarskostjo v naši okolici in tudi v državi, ko smo imeli odprta vrata do evropskih sredstev, tega ni bilo narejenega. V letu 2017 bi to lahko bilo narejeno, država bi lahko bistveno več sredstev pridobila iz naslova evropskih skladov in bistveno več bi se lahko na nek gospodaren način investiralo. Vendar smo slišali, da v vseh teh letih niti tega, s čim ta država razpolaga, pravzaprav ne ve. Da nima niti evidence stvarnega premoženja. Zdaj mi pa vi povejte, kako ne se z nečim pametno in dobro gospodarje, če ne veš, kaj imaš. Ne? Kako ne pol s tem gospodaraš pametno in gospodarno. Tako da tukaj je stvari kar nekaj, vse govori o tem, da je brez zamere struktura tudi uradništva v teh letih pozabila, kaj je njen bistveni namen. In ta država že nekaj let, predvsem pa v času Cerarjeve vlade in to se zdaj v času Šarčeve nadaljuje, deluje po neki utečeni birokratski logiki, brez nekih jasnih političnih usmeritev glede bodočega razvoja in strukturnih sprememb, ki jih je potrebno narediti, če želimo preseči ta mrtev tek, ki ga gledamo tukaj v bilanci za leto 2017, ko so bile vse okoliščine ugodne. Kaj se bo šele zgodilo, ko bo se to kolo začelo ustavljati, kar se nam zdaj, kot se kaže, napoveduje, ko bomo imeli nižjo gospodarsko rast v prihodnih letih, pa višje davke. Kajti ta pot višjih davkov se je začela, beremo o nepremičninskem davku, beremo o večjih dajatek za zdravstvo, za pokojninsko zavarovanje. To bo začaran kroh, iz katerega več pametnega izhoda ne bo. Državna sekretarka Jazbečeva se je pohvalila še z večjimi davčnimi prihodki od načrtovanih, na odhodkovni strani pa je izpostavila predvsem tekoče transferje, od katerih jih gre največ v javne zavode. Tukaj je še struktura največje prihodkovne postavke, da tako rečem, to so davčni prihodki. 45% vseh davčnih prihodkov predstavlja davek na dodano vrednost. Druga največja postavka so trošarine, tretja je davek od dohodkov, tretja je dohodnina in potem je še večja postavka davek od dohodkov pravnih oseb. Vsi ti davčni prihodki v bistvu so se realizirali v višjem znesku, kot je bilo načrtovano. Najvišjo postavko predstavljajo tako imenovani tekoči transferi. V teh transferih so največji transferi v javne zavode, to so torej plače in materialni stroški v javnih zavodih, ki so znašali, lani so bili pač te drugi tekoči domači transferi realizirani v višini 3,360 milijona.
največ torej za transferje v javne zavode in drugi transfer je transfer v sklade socialnega zavarovanja. Gre predvsem za transfer v pokojninsko blagajno, torej ta dopolnilni transfer, ki jo uravnoteži, zato ker prihodki pokojninske blagajne, torej iz prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, ne zadostujejo za pač izplačilo vseh pokojnin. Potem naslednja postavka in še tretja večja postavka v tekočih transferjih so pa transferji posameznikom in gospodinstvom. Teh je bilo 1 milijarda 261 milijonov. Večina gre za družinske prejemke in starševska nadomestila, to je 507 milijonov, za zagotavljanje socialne varnosti je šlo 272 milijonov ter za nezaposlene 168 milijonov. Poslanec Nove Slovenije Jožef Horvat pa je še posebej izpostavil problem previsokih socialnih transferjev. Socialni transferi. A kdo misli, da če bomo mi, zdaj hipotetično, ves proračun, vse izdatke usmerili samo v socialne transfere, kdo misli, da bomo mi potem socialna država? Nasprotno, najboljša socialna država je tista, ki gospodarstvu omogoča, da ustvarja nova delovna mesta. In zdaj, če mi imamo te socialne transfere, ja, tukaj se bom tudi obregnil ob relativno visoko ali pa previsoko, zelo jasno povem, previsoko socialno denarno pomoč, iz katere potem slovenska družba zelo preprosto zaključi, da se ne splača truditi, da se ne splača delati, da je boljše biti na socialnem, na sociali, pa še vmes malo fušam in tako naprej, pa mi gre boljše kot pa tistemu, ki ima neko čudno navado, da zjutraj ob 4 vstane, se z Goričke ga prepelje nekam na ob 6 na šiht, od dela je na normi, pa se vrača domov, za koliko? Za minimalca, ki je malo več kot denarna socialna pomoč, sploh če odšteje vse stroške in tako dalje. Če bomo tako nadaljevali, bomo mi razgradili vse naše tipične slovenske vrednote, o vrednotah govorim, kot je pridnost, poštenost, varčnost, zavzeto za delo, delo in tako dalje. In Gallupova raziskava, ki pravi, da v Sloveniji 54% mladih razmišlja, da bi šlo ven. Zakaj? Zakaj že? Zato, ker je pri njih percepcija takšna, da se enostavno z delom, s pridnostjo nikamor ne pride. No, pride se ven, v tujino. Računsko sodišče je v reviziji predlaganega zaključnega računa proračuna, ki ga je pripravilo Ministrstvo za finance, ugotovilo cel kup nepravilnosti. Tlele v poročilu Računskega sodišča je zelo zanimivo, kaj vse navaja. Navaja celo vrsto napak. In sicer tem napakam se reče mnenje s pridržkom. Ko govorimo o predpisih, o plačah in drugih odhodkih zaposlenih, je 6 alinej napak. V predpisih pri prevzemanju in plačevanju obveznosti iz proračuna 3 alineje. Neskladja s predpisi, pogodbenimi določili in drugimi akti revidiranca pri oddaji javnih naročil 4 alineje. Pri predpisih in neskladja s predpisi in pogodbenimi določili pri dodeljevanju transferov 14 alinej. Druga neskladja s predpisi 11 alinej. Vsega skupaj 38 alinej napak v proračunu. Razkrili smo nekaj napak v računu finančnih terjatev in naložb. Nepravilnosti pri izvrševanju proračuna se tako kot prejšnja leta vežejo na zelo različne predpise ali pa zelo različne načine in vrste izdatkov. Največje nepravilnosti, najpogostejše so na področju transferjev, torej transferjev zavodom, drugim prejemnikom sredstev. V skladu z zakonom o javnih financah tako razkrivamo, da pristojna ministrstva niso ustrezno nadzirala javnih zavodov. Za občine je posebej zanimivo in problematično, da občinam niso bili pravočasno posredovani podatki o deležih za sofinanciranje njihovih investicij.
Računsko sodišče na zbirno bilanco stanja Republike Slovenije ni podalo mnenja oziroma je mnenje zavrnilo zaradi vrste nepravilnosti. Ja, Madonna Santa, če je zavrnilo tukaj, ko je naredilo in napisalo, kjer so nepravilnosti, je bilo 38 alinej. Koliko jih je potem šele pri tej zbirni bilanci? Da se računskemu sodišču ni moglo niti delati, ker bi odkrili tok svinarije. Nisem imel časa, da bi si v tem času naredil eno tabelo, kolikokrat je računsko sodišče, odkar obstaja, odkar ga je državni zbor ustanovil, izdalo mnenje s pridržkom za zaključni račun proračuna Republike Slovenije. Toliko pa imam v spominu, da že večkrat in kaj potem ugotavljam? Ugotavljam, da se dejansko napake ponavljajo. Po moji oceni je to najhujši greh. Kaj kot nekdo, ki pregleduje te dokumente in vsako leto, že 4 leta zapored ugotavlja več ali manj enake zadeve, ministrstvo pa vsa 4 leta vodijo več ali manj iste osebe, oziroma vsaj polovica njih. Kaj lahko prvič računsko sodišče in kaj lahko državni zbor v tem pogledu naredi? Seveda tukaj čutimo neko nemoč. Mi bomo vsako leto poročali o stanju, kakršno dejansko je. To je naša naloga. Z odzivnimi poročili smo pa zelo, zelo omejeni. In na nek način to dejansko postaja frustracija, zlasti kar se tiče upravljanja zavodov, informacije, ki jih imamo, transferjev in pa porabi evropskih sredstev. Dejstvo pa je, da je poročilo do neke mere zelo zanimivo, je pa katastrofalno za nek tak organ, kot je Ministrstvo za finance, ki bi moralo skrbeti, da se proračun tudi izvaja, ne samo pripravi in na papirju formulira in na koncu sam primerja, ampak da se tudi izvede tisto, kar se zapiše. Ker to zahtevate od vseh drugih proračunskih porabnikov in takrat, ko tega ne izvedejo, so sankcije, do vas pa nobenih sankcij. Opozicijski poslanci so poudarili, da je neodgovorno in celo sramotno od vlade, da predlaga to vrsten zaključni račun proračuna. Jaz moram reči, da sem malo razočarana, da je danes izpadlo tlele, kakor da je vse narobe, a ne? Jaz se tudi ne strinjam z mnenjem predsednika računskega sodišča, da je vse leta vse skozi isto. Glede na to, da je en kup stvari, ki so bile sporne, smo jih uspeli v tem času, v teh letih rešiti. En kup stvari je takih, da se jih pač ne da rešiti čez noč. Hvala, no glede na to, da ste rekli, da se čez noč ne da narediti, da vam povem, da je od prvega opozorila s podobnimi ugotovitvami računskega sodišča minilo 1460 noči. Da je verjetno je lažje v tem času narediti kot čez noč. Lejte, če bi en proračunski uporabnik, ki ga vi nadzirate, neka občina na tak način se odzivala, kot ste vi zdaj predstavili, ne, bi verjetno že bilo čuda sankcij. Ne. Ko računsko sodišče obišče eno od občina, pa enega proračunskega uporabnika na nižji ravni se usuje čez njega in more v pol leta zadeve sanirati, pripraviti ukrepe, nekaj narediti. Vi pa govorite o 3-4 letih, ko imate ukrepe na mizi, pa govorite o tem, da se bo mogoče kaj izboljšalo in uredilo. To je za mene nesprejemljivo. Nihče več v tej državi ni za nič odgovoren. Za nič več. Potem se pa išče odgovornost pri nekomu, ki narobe premakne piko pa vejco. Pa tu naredi v dobri veri, recimo. Ne? In se vsak dnev in vsa birokratska nesposobnost zveli potem na par uradnikov, ki niso nič krivi, nič dolžni. Ampak tu, da vlada pride z zaključnim računom, za katerega se ugotovi, da je polovico manj sredstev in govorimo o znatnem deležu sredstev realiziranih, to je neodgovorno. In to se ne bi smelo dogajati nikoli več. Komisija za nadzor javnih financ je z opozicijsko večino predlagani zaključni račun proračuna zavrnila.